Na Koroškem so v četrtek proslavili 60-letnico koroškega zadružništva. Več o sami proslavitvi v naslednji kmetijski oddaji. Zdaj pa vam predstavljamo v strnjeni obliki 10 najboljših tamkajšnjih govedorejskih kmetij. Rejski napredek 10 kmetij v govedoreji na Koroškem. Letos praznujemo 60 let zadružništva na Koroškem. O preteklih okroglih obletnicah se je tak dogodek obeležil tudi z organizacijo razstave govedi, za katero pa ob tokratni obletnici rejci niso izkazali dovolj velikega zanimanja. Odločili smo se, da najdemo drug primer način predstavitve rejskega napredka te najpomembnejše panoge na Koroškem. Kaj se je dejansko dogajalo pri reji mleka v minulih 10 letih na Koroškem, je na poseben način prikazano v zborniku, ki je šel ob obletnici, na današnji prireditvi pa vam bomo v zelo strnjeni obliki, v besedi in sliki predstavili 10 kmetij, za katere na osnovi znanih podatkov Kmetijskega inštituta Slovenije in selekcijskih služb upravičeno lahko trdimo, da so vzori našega napredka. Sledili smo 5 pokazateljem med leti 1998 in 2007 in sicer. Največja povprečna 10-letna količina oddanega mleka na kmetiji, največja povprečna 10-letna hlevska mlečnost krav v standardnih laktacijah, največja razlika hlevskih mlečnosti krav v standardnih laktacijah, najvišja povprečna vsebnost beljakovin v mleku, povprečno število bikovskih mater v rejah, ki imajo bikovske matere, število razstavljenih živali v minulih 10 letih. V neposredni bližini mesta Slovenj Gradec se nahaja kmetija lastnika Janeza Gamsa, kjer ima govedoreja dolgo in bogato tradicijo. Ja, lastne zemlje je 7 hektarov pa 5 hektarov gozda, ostalo je pa najem. Kdo pa vam pomaga pri delu? Večinoma delamo to z ženo, pa po šoli še, mislim po študiju pa Matjaž ob koncu tedna. No, v hlevu pa je 40 glav živine. Ja, trenutno je 18 krav muznic, ostalo so pa plemenske telice od 3 mesecev pa do 30. Osnovni obrok za krave molznice rjave pasme sestavljajo travna in koruzna silaža ter seno. Visoko proizvodne krave dobijo močno krmo in ostale dodatke. Krave molznice v glavnem krmijo v hlevu, paša za njih predstavlja manjše del obroka. Plemenske telice so na celodnevni paši. Dnevno prodajo preko organizatorja odkupa Koroške kmetijsko-gozdarske zadruge Slovenj Gradec v mlekarno Celeja 400 litrov mleka z visoko vsebnostjo beljakovin. Vzrejajo telice za obnovo lastne črede in prodajo. Letno prodajo do 15 pitanih telet. V 10 letih so na kmetiji mlečnost po kravi povečali za 1700 kg mleka v standardni laktaciji. Govedoreja, predvsem prireja mleka, ima na kmetiji Vrčkovnik v Podgorju pri Slovenjgradcu dolgoletno in bogato tradicijo. Nosilcu prireje Boštjano Vrčkovniku, ki je končal srednjo kmetijsko šolo, stojijo ob strani mama Terezija in sorodniki. Vrčkovnikovi so pred leti zgradili nov hlev za krave molznice. Molzišče je projektirano kot avtotandem 2x3. Stari hlev so uredili za plemenske telice in presušene krave. Urejen je 1000 kubičnih zbiralnih za gnojevko z ugrajenim aeratorjem. Obdelujejo 30 hektarjev zemljišč, od tega je 10 hektarjev njiv, drugo so travniki. Na njivah kolobarijo s koruzno silažo, travnimi mešanicami in lucerno. Silažno koruzo za potrebe lastne črede pogodbeno pridelujejo tudi na njivah posestva Poljana Slovenj Gradec. Vrčkovnikovi vzrejajo 100 glav govedi črno-bele pasme, od tega je 63 krav, ostalo so plemenske telice, ki so poleti na planinski paši na Plešivcu. Dnevno oddajo okrog 1500 litrov mleka v mlekarno Celeja v Arji vasi. Telice vzrejajo za obnovo lastne črede ter prodajo, h kateri se pridružujejo še moška teleta. Krave in drugo govedo krmijo s krmilno mešalno prekolico, ki sprejme 10 kubičnih metrov krme. Visoko proizvodne krave dobijo dodatek močne krme na krmilnem avtomatu. Obroke jim obračunavajo strokovnjaki za prehrano Kmetijsko-gozdarskega zavoda Celje.
V 10 letih so mlečnost po kravi v standardni laktaciji povečali za 1600 litrov. V letu 2007 je bilo po kravi prirejenega 8400 litrov mleka s 3,79% mlečne tolšče in 3,33% beljakovin. Število krav se je v 10 letih povečalo 40 na 63 živali. Reja ima od leta 2007 status reje bikovskih mater. Njihovi cilji so kristalno jasni. Zavedajo se pomena strokovnega pristopa pri reševanju težav. Kmetija Skrivarnik, kmetija povezana s tradicijo in sodobnim znanjem. In že smo v Podgorju pri Slovenj Gradcu na 500 metrih nadmorske višine na območju s težjimi predelovalnimi pogoji na družinski kmetiji Skrivarnik, po domače Visočnikovi kmetiji. Za gozdarski del kmetije je odgovoren oče Anton, ki je upokojen. Mama Jožefa pomaga na kmetiji in vodi gospodinstvo. Ob gozdarstvu je glavna dejavnost na kmetiji prireja mleka. Vse, kar se dogaja na kmetiji, ima temelje v znanju. Strokovno vodi prirejo mleka na kmetiji Matej, po izobrazbi kmetijski inženir. Redijo 15 krav molznic črno-bele pasme. Krave in telice so v poletnem času na paši, preostali del leta so v hlevu zvezano rejo. Krmni obrok poleg paše sestavljajo še travna silaža, mrva, koruza ter druga močna krmila. Krmne obroke izračunava in pripravlja Matej sam. Kmetija Skrivarnik je v zadnjem desetletju na Koroškem dosegla največjo povprečno mlečnost po kravi v standardni laktaciji. Desetletna povprečna mlečnost po kravi prirejenega mleka je 8548 litrov. Kmetija je vključena v kmetijski okoljski program. Za evidence, povezane z okoljskimi programi in za vodenje knjigovodstva, je na kmetiji odgovoren Matej. Pravzaprav ekonomika je tisto, ne, ki pove, a boš imel visoko mlečnost ali ne. In če je cena žit visoka, potem mlečnost normalno upade. Po Duršljo goro, v kraju Radoše pri Slovenj Gradcu, na 550 metrih nadmorske višine, leži že od nekdaj trdna in velika, po domače, Bošnikova kmetija. Kmetija in priimek Popič sta zabeležena že ob nastanku zemljiške knjige. Po končanem šolanju na kmetijski šoli se je Peter Popič odločil za posodobitev kmetije. Zgradili so nov hlev s poudarkom na dobrem počutju živali za 55 krav molznic in rejo plemenskih telic. Hlev so zgradili s pomočjo sredstev SAPART in sredi leta 2004 van uhlevili živali. Na kmetiji Petru po svojih močeh pomagajo še oče, ki je upokojen, brat in sestri. Na kmetiji vzrejajo 88 glav govedi rjave pasme, od tega je 55 krav, ostalo so plemenske telice. Na dan prodajo od 1100 do 1400 litrov mleka z visoko vsebnostjo beljakovin prek kmetijsko-gozdarske zadruge Slovenj Gradec v mlekarno Celeja. Prodajajo tudi moška teleta in plemenske telice. Na kmetiji Petra Popiča dosegajo odlične rezultate in se uvrščajo med najboljše rejce rjave pasme, tako po proizvodnji kot po uspehih z razstavljeno živino. V 10 letih so mlečnost po kravi povečali za 1100 kg. V letu 2008 je v čredi krav 8 bikovskih mater, kar je izjemen rejski uspeh. Za bikovske matere so potrjene krave, ki poleg odličnih proizvodnih lastnosti zagotavljajo tudi odlične telesne lastnosti in so v čredi, ki je brez bolezni. Status bikovske matere ima tudi šampionka 5. državne razstave rjave pasme, krava Saša. S kmetije Popič izvirata tudi bika Etvi ter Hubat. Sta mlada bika, vključena v osemenjevalni program za leto 2008. Peter Popič delo upravlja zauzeto in odgovorno, je kritičen, jasen in razumljiv, zato je med rejci še posebej priljubljen. Bil je prvi predsednik govedorejskega društva Slovenj Gradec in društvo vodil 2 mandata. Do nedavnega je bil član upravnega odbora Zveze rejcev govedi rjave pasme Slovenije. Bil je član območne enote Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenj Gradec ter član upravnega odbora Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenj Gradec. Škaj delam? Kot sem krave.
kmetija Plevnik, po domače Pegan, se razprostira na nadmorski višini 540 metrov. Na območju s težjimi pridelovalnimi pogoji v naselju Brdo, odkoder je čudovit razgled na Mislinjsko dolino in na zahodu pogled na Uršljo goro. Na kmetiji živijo sin Franci Plevnik, ki ob delu končuje študij strojništva, žena Nataša Plevnik, univerzitetna diplomirana ekonomistka s hčerko Majo in sinom Andrejem, ter mama Veronika in oče Franc, ki je vstopil v ukrep zgodnje upokojevanje. Prevzemnik kmetije in njegova žena sta zaposlena. Obdelujejo 9,5 hektarja kmetijskih zemljišč. Kmetija Plevnik slovi po rejskih dosežkih pri reji bikovskih mater lisaste pasme že celo desetletje. Povpraševanje po teličkih za vzrejo in pitanje je veliko, enako velja za plemenske telice. Naša kmetija je bolj gorsko-hribovsko in kot ste omenili, še študiram strojništvo, to želim tudi dokončati in pa vidim neko vizijo v naši kmetiji, sicer je to malo manjša kmetija, ampak neko prihodnost si želimo začrtati in podati naprej našo pot. Kmetija Plevnik, na kateri sonaravno kmetujejo, je vključena v kmetijsko-okoljski program. Evidence, registre in druge podatke, vse do knjigovodstva na kmetiji, vodi prevzemnik Franci Plevnik. Kmetija je razvojno naravnana. Ko bodo dokončali novo hišo, želi prevzemnik Franci z družino obstoječo stanovansko hišo preurediti za namene turistične dejavnosti na kmetiji. Kmetija Hedl. Vzorno urejena Hedlova kmetija je evropsko primerljiva kmetija v spodnji Vižingi v Radljah ob Dravi. Družina Hedl kmetuje na sedanji domačiji že več generacij. Reja govedi poteka v sodobnem hlevu, ki je bil zgrajen leta 2006. Pomemben delež dohodka na kmetijo prinese tudi perutninarstvo. Na kmetiji so aktivni poleg gospodarja Jožeta, še njegova žena Anita, hči Barbara in zet Rajko. K uspehu kmetije prispevata svoj delež tudi gospodarjeva mama Ana in mlajša hči Andreja. Poleg domačih na kmetiji zaposlujejo še enega delavca s polnim delovnim časom. Družina Hedl obdeluje 23 hektarjev lastne in 17 hektarjev najete zemlje. V lasti imajo tudi 23 hektarjev gozda. Krmni obrok sestavljata v enakem razmerju travna in koruzna silaža. Del močne krme živali dobijo z osnovnim obrokom, visokoproizvodne krave dobijo dodatek močne krme na krmilnem avtomatu. V letu 2007 je bilo prodanega 501 tisoč litrov mleka, 10 telet za pitanje in 10 bikov pitancev. V 10 letih se je mlečnost na kmetiji zvišala za 1800 litrov, število krav pa so v 10 letih povečali 34 na 66 živali. Reja ima že več let status reje bikovskih mater. Letos so bile odbrane 4 bikovske matere lisaste pasme. Z kmetije Hedl izvira bik Rosti, ki ima trenutno status čakajočega bika. Kmetija je že tretja generacija, ko že smo živinorejska kmetija usmerjeni v mlečno proizvodno zrejo bikov pitancev in piščančje rejo. Že redimo piščance 40 let za perutnino Ptuj in se število na kmetiji veča iz leto v leto. Tako da smo iz 10 tisoč piščancev prišli na 40 do 50 tisoč v turnusu. Koliko glav živine je v hlevu? Živinoreja je že od nekdaj, živino redimo od 91. leta, če gremo samo do takrat nazaj, od 70 komadov goveje živine do 180 komadov goveje živine. Med našim obiskom nam je na vzorno urejeni Hedlovi kmetiji v spodnji Vižingi uspelo posneti tudi telitev. Kmetija Dobrovnik v Šentjanžu pri Dravogradu, kjer imajo robotizirano molžo, je v okviru mlekarne Celeja oddala največ mleka. Kmetija Dobrovnik v lasti Haralda Konečnika leži kot celek v naselju Selovec na nadmorski višini približno 370 metrov in je v območju z omejenimi dejavniki za kmetovanje. Na kmetiji živijo lastnik Harald s partnerko Antonino, njunih hčeri Ana in Špela in Haraldova oče in mama.
Kmetovanje jim je edini vir preživljanja. Na kmetiji Dobrovnik, kjer je glavna dejavnost prireja mleka, se ukvarjajo še z rejo piščancev. Kmetija Dobrovnik je najhitreje razvijajoča se kmetija na Koroškem v minulih 10 letih. V hlevu za govedo, ki je bil zgrajen leta 2004 za 121 glav živali, in sicer za 80 krav in 41 ležišč za plemenske telice in teleta, je že začelo primankovati prostora, zato ga dograjujejo. Kmetija Haralda Konečnika je zagotovo med kmetijami, ki so zaradi zavidljive tehnološke opremljenosti in intenzivnega razvoja najbolj zaznamovale prirejo mleka na Koroškem. Kmetija Marka Močilnika v Lokovici pri Prevaljah je pustila pomemben pečat v svojem okolju. Na 550 metrih nadmorske višine na idilični Lokovici je gorsko-višinska kmetija Škof. Zaradi naravnih danosti je kmetija usmerjena v rejo krav molznic, pitanje mladega goveda in vzrejo plemenskih telic za obnovo črede in prodajo. Na kmetiji živijo lastnik Marko Močilnik, ženo Jasmino in tremi nadebudnimi otroki, Mojico, Matejem in Lucijo. Na kmetiji Bodež, ki je sestavni del kmetije Močilnik, živita še oče Rok in mati Alojzija. Gre za čisto kmetijo in vsi se preživljajo le z delom na kmetiji. Kmetija sodi med intenzivne kmetije za prirejo mleka in dosega mlečnost okrog 7500 litrov po kravi. Tako je v letu 2007 znašala prodaja mleka v mlekarno 401 260 kg. V letu 2000 so uselili nov goveji hlev, kjer imajo v prosti reji 65 krav molznic in 25 stojišč za plemenske telice, ki so danes polno zasedena. Vsa leta so mlečno proizvodnjo povečevali. V zadnjih 10 letih so količino oddanega mleka povečali iz 134 tisoč na 401 tisoč litrov. V prihodnje nameravajo povečati število vzrejenih plemenskih telic, ki jih nameravajo prodati na trgu. Zavedajo se, da se je treba trgu nenehno prilagajati in iskati nove tržne poti. Srcem in dušo se na kmetiji ukvarjajo tudi z rejo konj. Svojevrstna sprostitev za ženo Jasmino je jahanje, za moža Marka pa jaga. Kmetija Škof je zaradi intenzivnih sprememb in povečevanja prireje v minulih letih pustila pomemben pečat v svojem okolju. Kmetija Zgornji Gerat v Šentjanžu pri Radljah ob Dravi. Brezovnikovi živijo v cerkvi svetega Janeza že več 100 letij. Govedorejo in mlečno proizvodnjo je resno zastavil gospod Branko strokovno pomočjo ter moralno podporo gospodov Vladimirja Tumpeja in Janeza Hajnca. Mleko so začeli oddajati v 70. letih prejšnjega stoletja. Leta 1978 so zgradili prvi hlev s prosto rejo na Koroškem. Branko Breznik je prevzel kmetijo leta 1984, ko je bilo v hlevu 12 krav lisaste pasme. Leta 1998 so začeli zgradnjo drugega novega hleva in čez leto dni van uselili 60 krav. Na kmetiji so aktivni člani, gospodar in njegova žena Doroteja, veliko dela opravi že sin Jani, na kmetiji živi in sodeluje pri delu še hči Aleksandra, ki je sicer zaposlena zunaj kmetije, prav tako pa ne držijo križem rok niti najstarejša hči Helena, zet Roman ter vnuk Blaž, ki sicer ne živijo na kmetiji. Breznikovi imajo v lasti 28 hektarjev zemlje, od tega je 11 hektarjev gozda in 17 hektarjev obdelovalne zemlje, ki večinoma ležijo okoli domačije in je v rabi kot travinje. Krmni obrok je celo leto enak, saj krav v laktaciji ne pasejo. S pomočjo mešalne prikolice pripravijo obrok, sestavljen iz 1/3 travne silaže in 2/3 koruzne silaže. V osnovni obrok dodajo tudi 4 do 5 kg močne krme. To so bučne pogače, pivske trupine, žita lastne proizvodnje. Na kmetiji Brezovnik z intenzivnim rejskim delom in zagotavljanjem kar se da optimalnih pogojev za živali dosegajo odlične rezultate. V 10 letih so povprečno mlečnost v standardni laktaciji povečali za 2400 litrov mleka. Višina dodeljene kvote za prirejo mleka znaša 730 tisoč litrov mleka. Kmetija Brezovnik ima že več let tudi status reje bikovskih mater. Trenutno se v reji nahajajo 4 bikovske matere črno-bele pasme.
Leta 1995 je družina Gašper vzela v najem Hmezadovo farmo na spodnji Vižingi, čredo krav lisaste pasme pa so odkupili. Na kmetiji sta zaposlena gospodar Franc Gašper in žena Nada, dodatno zaposlujejo še eno delovno silo. Krmni obrok je celo leto enak, pripravljajo ga z mešalno prikolico. Obrok sestavlja 1/3 travne silaže in 2/3 koruzne silaže. Močna krmila dodajajo v mešalno prikolico. Čreda je razdeljena v 3 skupine glede na višino proizvodnje. Gašperjevi dosegajo odlične rejske rezultate in se v minulih letih uvrščajo med najboljše rejce lisaste pasme po poprečni prireji mleka, mlečne tolšče in beljakovin. V letih od 1997 do 2007 so prirejo mleka po kravi v standardni laktaciji povečali za več kot 2400 litrov mleka. Ob 60-letnici Koroške kmetijsko-gozdarske zadruge iskreno čestitam vsem njenim članom, kakor tudi drugim poslovnim partnerjem in želim, da bi še naprej uspešno sodelovali. Še posebej želim čestitati največjim pridelovalcem in najuspešnejšim rejcem, ki so danes prejemniki priznanja.